Pošter Lojz ima poln kufer pošte. Pošta! Dober dan! Bog daj, Lojz, da ti že kaj deši po morju. Zdenka, bolj po kakem bazeni, ko po mori. Je koga? A ne boš šel nič pogledat, če še slanu? Mogoče pa, sam še nismo čist zmejen. Ti veš koga? Me pa nekaj zanima, veš? Zdenka, ti lahko zmeram prašaš, praši. Ko mi ti poveš, za koga se moški v dan današnjih cajtih brijejo tam spodi. Ja, za ko? Tudi vrtni palček zgleda večji, če mu travo okoli njega pokosiš. Poštar Lojz vam veselo pošto dostavlja samo na veseljaku.